Beletrina v živo. Lepo pozdravljeni in vabljeni k ogledu pogovora s cenjeno prevajalko Amalijo Maček o Handkejevi knjigi Moje leto v nikogaršnjem zalivu. Gospa Amalija, dobrodošli, pozdravljeni. Brez pretiravanja lahko rečeva, da je Peter Handke eden najboljših živečih avtorjev na svetu. Pozdravljeni, lahko povem, da je bil včeraj v Ljubljani letošnji nagrajenec Viljenice Jozef Winkler, ki je med drugim omenil, da je bilo za njega pravo odkritje, ko je kot mladenič začel brati Petra Handkeja in je ugotovil, da tako kot piše Peter Handke, v nemščini še nihče ni pisal. Ne? Tako da on je resnično spremenil nemški jezik, spremenil tudi način pisanja v nemškem jeziku in tudi Peter Handke sam pravi, da ritem in melodija njegovih knjig je v bistvu slovenska. Zato je še posebej lepo to prevajati, ker je v bistvu sorodno na nek način. Ja, mama Petra Handke je bila koroška Slovenka. Ga imate zato še kaj bolj radi? Ne vem, če to igra neko vlogo, ampak mislim, da nam je Handke zelo soroden, ravno tudi mama s to svojo žalostjo, tudi s tem, kako je reševala to, ko se je zatekla v ta samomor, to žal je zelo aktualno in zelo slovensko. Mimogrede lahko omeniva ob tem, ne? Pred zadnjo knjigo, ki ste jo prevedli. Je ponovni prevod Žalost onkraj sanj Petra Handkeja. Kratka knjiga je o smrti njegove matere. Ta nova knjiga pa, Erwin Koestler je enkrat omenil, da tipični temi Koroške sta smrt in pa gozd. Smrti v tej knjige praktično ni, je pa ogromno gozda. Torej, cela knjiga je kot en gozdni labirint, ne? In to je menda tudi tipično Koroško. In mislim, da tudi nam, Slovencem, ki imamo ogromno gozda, tudi zelo sorodno. Ne? Pravljica za sodobne čase bi lahko imenovali to knjigo Moje leto v nikogršnjem zalivu. Tako je Handke poimenoval to knjigo in dejansko se veliko pravljic dogaja v gozdu. A ne? In tako se tudi on vedno znova izgubi v gozdu, vidi tam neke pravlične figure. Pri Petru Handke je tudi tipično, da realni svet nekako postane pravličen. On je sposoben iz najbolj banalnega predmestja v tem primeru narediti nek kraj, nek mitski kraj iz njega narediti. On tudi reče, pripoved je kraj. Ne? Torej, treba je najti svoje mesto, kjer boš lahko začel svoje pripoved in za njega ni treba, da je to nek prestižen kraj, on najde res v takšnih tihih, čisto običajnih stvari, najde navdih za neke, on je rekel, pravljica, ampak v bistvu knjiga govori o tem, kako v sodobnih časih napisati ep, kaj je dan danes epsko, ne? In v nasprotju z Odisejem se Peter Handke odloči, da bo celo leto doma v tem predmestju in da bo zapisoval zgodbo tega predmestja, ampak seveda brez globalnega pogleda ne gre in na pot nekako pošlje svoje prijatelje in opisuje njihova potovanja, si jih pa v veliki meri tudi sam izmisli. Ne? Leta 1994 je išlo to obsežno literarno delo in mislim, da vam je Peter Handke iskrivo dejal, da vam nihče ne bo plačal za tako obsežen prevod. Res je. Torej, ta prevod sem si želela narediti približno 20 ali 30 let, odkar je knjiga izšla in odkar sem jo spoznala. O njej sem se pogovarjala z dobrim prijateljem Fabianom Hafnerjem, ki je me takrat svetoval, da naj prevedem zgodbo za zgodbo, kajti knjiga je razdeljena na poglavja, ki so posvečena tem prijateljem. Potem sem nekako čakala in sem zelo hvaležna, da smo se že pred nekaj leti dogovorili za založbo Beletrino, da to knjigo dejansko prevedem. Torej, naj povem, da ta dogovor je bil sklenjen dolgo pred Nobelovo nagrado, ne, to ni bilo neposredno povezano, je pa sedaj se lepo izšlo. Naj povem, da ker je zgodba takšna sestavljena iz drobcev, zgodb, ki se na koncu združijo v neko veliko zgodbo, sem tudi prvič v življenju prevajala, tako da nisem šla kronološko po knjigi, ampak sem res, kadar sem zvečer se usedla k prevodu, odprla pač na neki poljubni strani, kjer se je odprlo in potem prevajala od tam naprej in si označila seveda številko strani. In zelo veliko, kot je bil tisti odlomek, ki sem ga recimo zvečer prevajala, nekako povezan s tem, kar se mi je dogajalo čez dan, to sem tudi povedala Petru Handkeju in se mu je zelo zanimivo, tako je reagiral na to.
da je to kot neka igra. In mislim, da bi tudi bralci, glede na to, da je knjiga zelo obsežna, da ima zelo, zelo počasen ritem, da je v bistvu treba imeti veliko časa, veliko potrpljenja, da se sledi tej počasni zgodbi, kako se razpleta, da je tudi možno jo brati mogoče na ta način, da se jo odpre, pa se en odlomek prebere, potem pa spet drugič drugega. Kako mistično, ne? Ker malce orakelsko, da knjigo vprašaš, kaj ti ima povedati, recimo tisti dan ali pa tisti ta večer. Knjiga je dejansko nek orakel, oziroma jaz bi rekla, da je celo življenje v njej združeno, torej tako iskreno, tako senzibilno kot Handke opisuje od recimo odnosa do lastnega otroka, seveda je tukaj fiktivna zgodba, ni čisto avtobiografska, odnos moški ženska, odnos do prijateljev, predvsem pa ta odnos do pisanja. Koliko tišine potrebuje avtor, da lahko nekaj ustvari, koliko distance in potem trpi zaradi te oddaljenosti od ljudi, hkrati potrebuje to oddaljenost. Tako da mislim, da tudi čist človeški, filozofski, psihološki razmisleki v tej knjigi so dragoceni, da ne govorimo o samem jeziku, ki je 600 strani poezije. Ja, in 600 strani poezije je gotovo po vaši zaslugi. Prevajanje je umetniško delo. To jaz vedno zastopam, da bi morali bolj upoštevati, da nismo neki, tudi obrtniki so lahko umetniki seveda, ampak vsekakor nismo stroji. Nismo prevajalni stroji, avtomati, umetna inteligenca, nič od tega, ampak dejansko vedno bolj sem prepričana o tem, da smo književni prevajalci v prvi vrsti umetniki. In da tudi, tako kot umetniki, imajo lahko neko blokado, tudi mi ne moramo vedno ustvarjati in nekako rabiš tudi določen mir, zato jaz samo po noči prevajam, ker rabim absolutni mir in nekaj časa potem, da spet prideš notri. Torej, recimo jaz ne bi mogla, da bi rekla, vsako jutro bom najprej eno uro prevajala, ker ni dovolj ena ura, da sploh prideš noter v ta tok besed, ki je pri Petru Handkeju nekaj posebnega. Ne? On se tudi navezuje na Florijana Lipuša, ki ima ta podoben tok, in pa letošnji tudi nagrajenec Vilenice Jozef Winkler ima ta podoben, nek melodičen tok, ki je značilen mogoče tudi za Koroško. Kako potem prevajanje zaznamuje vaše vsakdanje poti in dni? Jih nosite s seboj vse te besede? Ja, veliko krat, mislim, da so to tudi že drugi kolegi in kolegice povedali, veliko krat razmišljaš o določeni besedi, o določeni rešitvi, tudi ko hodiš po mestu ali na sprehodu. Predvsem mislim, da ti mora biti delo zelo blizu. Jaz sem imela največkrat v življenju srečo, da sem si lahko sama izbrala dela, ki sem jih prevajala, in to je posebna sreča. In lahko bi rekla, da mi je Peter Handke res, res blizu po svojem načinu pisanja. Kako pa vam je blizu sicer po svojem delovanju v svetu, ne želim biti provokativna, pa vendarle težko greva, ne, mimo misli na Srebrenico. Ja, lahko povem, da kot človek, ne, srečala sem ga nekajkrat v življenju, je bil izredno zelo, zelo prijazen, vedno, zelo pozoren, zelo v bistvu tudi skromen, prijateljski. Tako da to je čist nek drug, to so že tudi drugi ljudje rekli, tudi z Koroške, da je on zasebno drug človek kot tisti, ki provocira v medijih. Ne? Tako da jaz sem ga doživela z te skrajno prijazne strani. To, kar pa omenjate Srebrenico, in to je, ne vem, kako bi temu rekla, tudi v knjigi piše, da mu žena očita, ti vedno želiš tisto, česar nihče ne želi. Ne? In zato se je on takrat odpravil na stran, ki nihče drug ni želel pogledati, šel je svojim prevajalcem, kar se mi zdi do neke mere legitimno, da spoznaš tudi to drugo zgodbo. Drugače se pa zelo strinjam s Svetlano Slapšak, ki je zapisala, da pač je neumno, če misliš, da če se družiš z režimom, da si šel na stran srbskega ljudstva. Ne? To, ta razlika mi zelo manjka. Drugače tudi Andrej Nikolaidis je o tem zelo argumentino pisal, Samira Kentrič, o tem je bilo veliko rečenega in on preprosto ne zna odnehati in tudi tukaj notri se je upravičil, ne? Ampak vedno znova še mička zbode, tudi zdaj s tem obiskom in tudi tukaj notri opisuje o tem, kako v bistvu ne mara, če se ga preveč obožuje ali pa preveč bližine, potem nekaj naredi, da odžene, no, ljudi. Dejali ste, da ste ga večkrat srečali. Ali drugače prevajate avtorje, za katere veste, da razumejo naš jezik? To je
bil recimo dejavnik, ko sem prevajala Ilmo Rakuso ali pa tudi enkrat en samo nagovor Maje Haderla, pa ne, kjer smo neposredno sodelovali in sta tudi avtorci pogledali potem ta prevod. Peter Handke ne prebere prevoda, preden gre v tisk, niti mu ga nisem pošiljala, je odgovoril na vprašanja. Ampak, ne vem, pri Petru Handkeju imam nek tak dober občutek, da mi zaupa oziroma ne čutim tega, da bi morala se vprašati, ali bo on razumel to specifično besedo in tako naprej, tako da čutim neko zaupanje med sebojno. Če bi morala izbrati en pridevnik, s katerim bi opisala, kako se bere ta knjiga, bi rekla, da mirno. Ja, zelo, zelo. Ne? Torej, počasen ritem, to je Handke sedaj v zadnjih svojih knjigah še stopnjeval. Recimo Tatica sadja, zdaj pred leti, ki je šla recimo 90 strani, opisuje samo pot prvoosebnega pripovedovalca od doma do železniške postaje, ki ni dolga. Ne? Tako da je maksimalno upočasnil ta ritem pripovedi in tega v bistvu v tem hitrem svetu nismo navajeni in je treba biti, mislim, da v sebi zelo umirjen, da to zdržiš, drugače nas lahko začne živcirati, bi rekla. Tako da tudi tukaj mislim, da to ni knjiga, ki bi jo na hitro prebrali, ne? Ampak je njena posebnost res njen jezik, njen slog in na tem mestu bi se res lepo zahvalila lektorici Kristini Sluga, ki mi je zelo, zelo pomagala in cenim, da je tudi začutila to knjigo in da smo nekako sodelovali na najboljši način. Uh-huh. Kakšno je recimo konkretno sodelovanje med vami kot prevajalko in med lektorico? Dejali ste, da gre za veliko spoštovanje. Ja, zame je to izredno pomembno in v bistvu nimam rada, tudi sem že doživela pri nekaterih založbah, ki preskočijo to fazo lektoriranja in tega absolutno nimam rada, tudi če se to zgodi z nekim komplimentom, sej vašega teksta pa ni treba lektorirati. Jaz mislim, da je treba vsak tekst lektorirati, če ga napišemo ali če ga prevedemo, druge oči vidijo drugače in tukaj Kristina zelo dobro tudi razume nemško, zelo je začutila to knjigo, delali sva po delih, tako da sva se sproti še pogovarjali in sem jaz to potem tudi upoštevala. Tako da jaz tudi si vedno pač želim, da bi ona lektorirala moje prevode in je to neko tako idealno sodelovanje. Knjiga je sestavljena iz mnogih večplastnih zgodb. Katera se je vas še posebej dotaknila ali pa vam največ dala? Ja, knjiga je sestavljena iz zgodb teh prijateljev, ki jih prvo osebni pripovedovalec nekako spremlja na njegovih potovanjih. Lahko povemo, da se v knjigi pojavi tudi Filip Kobal, nek alter ego Handkeja, ki je hkrati prvo osebni pripovedovalec iz druge njegove knjige. Ne? Tako da je ta medliterarni kontekst oziroma se Handke malo poigrava. Kar se je mene zelo dotaknilo, je ravno to, no, poskus, da živiš smiselno življenje, da ne pristajaš na, recimo on to opisuje z nekim bliščem in glasnostjo Pariza, ne, ampak da se umakneš v svoj svet, da si zvest sam sebi za ceno vsega in pa recimo ta zgodba, ravno Slovenija se pojavlja v tej knjigi pogosto, Piran, kaj je doživel, ko je prvič v Piranu videl morje, potem ta odnos do te Slovenke, ki jo je spoznal in je potem njegova prijateljica in pa njeno iskanje nekega zaklada, risanje nekih fiktivnih zemljevidov, zelo tak labirintni roman, bi rekla, in tudi že sama oblika mi zelo všeč. Ja, od Japonske do Pirana, ne, nas dobesedno popelje. Ja. Katera dežela vas je na podlagi te knjige najbolj zamikala, kam bi se najprej odpravili? Pariško predmestje, verjetno. K Petru Handke na kavo. Čarovnijem, ja. S čim vas je, ko ste ga recimo srečali, najbolj očaral? Dejali ste, da je prijazen, prijeten gospod. Kaj dragocenega vas je recimo naučil? On je izredno duhovit, torej takoj začne z nekimi šalami tudi na svoj račun. In pa drugo je, da recimo se ne pogovarja o nebistvenih stvarih. Ne? Pri njem ni smoltoka. On pa takoj vprašal neka bistvena življenjska vprašanja
in tudi sam zelo iskreno na njih odgovoril. In tudi v tej knjigi, ne, se dotika bistvenih stvari, bistvenih življenjskih vprašanj, je v bistvu kar nekakšen kompas, ne, življenjskih poti in tudi življenjskih vrednot in iskanj. Predvsem iskanj. Iskanje svojega mesta v svetu, recimo tudi v odnosu do ljudi, in je tukaj res izredno iskren, ne? Torej, neprizanesljivo iskren do sebe in do drugih, potem pa iskanje predvsem nekega mesta, neke možnosti, kako v sedanjem hitrem, pospešenem svetu, tudi zelo kritičen je malo do založništva in do tega, najti neko pravo vzdušje, da ustvariš res neko umetnino, ki bo trajala za vedno in hkrati, ki bo moderna. Torej, on z velikim znanjem piše o starih epih, tudi o rimskem pravu, o geologiji, ampak išče neko način, kako bi napisal sodobni ep, in se zaveda, da pač ne more on več tako pisati, kot je pisal, ne vem, Thomas Mann ali Günter Grass, da mora najti nek svoj način, in vedno znova pač odpiše o teh poskusih pisanja, zapletih, blokadah. Ko ste omenili svoj način, vas kdaj zamika, ko prevajate, da bi napisali kaj čisto po svoje in svojega? Mogoče lahko še povem, tukaj pri prevajanju se mi je prvič v življenju zgodilo, da sem nehote zamenjala spol, da sem pisala v ženskem spolu prevod, ker sem se včasih tako uživela v ta njegova razmišljanja, da so bili recimo celi odlomki v ženskem spolu, čeprav pri njem moški prvoosebni pripovedovalec, in sem morala potem, ko sem to popravljala, popraviti. To se mi je prvič zgodilo v življenju. Drugače pa smo delali tudi eno raziskavo, neko mednarodno anketo, in večina prevajalcev je priznalo, da bi v bistvu radi kaj napisali tudi sami. Tečejo misli ali pa besede v to smer? Pri vas? Bomo videli. To je vprašanje, ki naj bo odgovorjeno kdaj drugič. Ja. Težko je govoriti, da je treba najprej nekaj napisati. Ja. Ali kdaj razmišljate, ko prevajate, kakšen naj bi bil bralec, ki bi bral to knjigo? Če se spet vrneva k mojemu letu v Nikogaršnjem zalivu, koga mislite, da bo objel najbolj močno ta zaliv? Jaz sem bila recimo pri prejšnjem prevodu Žalost onkraj sanj, sem bila res ganjena in presenečena, koliko ljudi je to bralo in cenilo in se odzvalo na to, bodi si vsebinsko, bodi si slogovno. Tako da tega odziva sem bila zelo vesela. Zdaj ta knjiga je dosti težja za prebrati že po obsegu, pa tudi po slogu, in nima neke take res koncizne zgodbe. Ampak jaz računam na bralce, ki so umirjeni sami v sebi, ki si bodo vzeli čas, pa ne vem, ne zdi se mi nič narobe, če se to bere po odlomkih. No. Ja. Ravno to bi želela še enkrat poudariti, ne, da tudi če nimamo 651 strani časa v kosu, se ta knjiga zelo lepo bere, podobno kot ste jo vi prevajali, ne, povsem naključno. Ja. Ker so zgodbe tudi niso napisane linearno, ne, pač Handke ve, da to zdaj ni več nek sodoben način pisanja, oziroma takrat, ko je on to pisal, je bilo še bolj ta čas postmodernizma, kolaža, drobljenja zgodb, in je tudi te zgodbe prijateljev so nekako razdrobljene po celi knjigi in lahko vsakič preberemo nek odlomek, pa se bo nekoč združilo potem. Imate zdaj v delu kakšno drugo njegovo delo? Ne. Kaj sicer počnete v teh vročih poletnih dneh? Trenutno prevajam Schnitzlerjevo dramo za Mestno gledališče Ljubljansko. Najlepša hvala za ta pogovor. Hvala in hvala za prevod knjige Moje leto v Nikogaršnjem zalivu, ki je nedvomno vredna naše pozornosti. Beletrina, v živo.